the sun is out. And she's this girl. Naša nevesta pa bo pila takrat, ko si bo ona namislila, ko bo ona sama žena, ostane pa vsi mi pijemo. Vsi pijemo takrat, ko ona ostane, pa je to to. Če bo tebi vola, Oh,
Sergio, ma... Če si Slovenci poljedete, mi ne odgovarjamo. E, ja mu ga pol. Ja, jaz bi tudi priporočil. Evo ga, en je spil, en se še trudi, ta drugi ga je že tudi spil. Dajte, tega, ste videli, kako tipički so, ne? Zdaj pa moški, če se pobedete, brez da si pomagate z rokami, dobite vse po 100 evra. Uj, šok, šok, eno nogo noti. Ja, pa ne, si bravo! Dajme na aplauz! Čist mali je bolio, čist mali. Samo vedite, kad smo dobili nagrado. Bravo! Ej, ja! Če če se to bude? No, da imamo pa tretjo kandidatko. Jaz vam pomagam, ne treba nema. Tri, štiri. Moja rozika, če mene boš izbrala, te ljubil bom za dva.